Darko Menih je župan občine Šoštanj, človek, ki zna z ljudmi. Kot poslanec bo dobro poskrbel za domače občine Velenje, Šoštanj in Šmartno ob Paki. Kot poslanec si bom prizadeval za pospeševanje gospodarske rasti v Šaleški dolini in za ohranjanje trajnih vrednot, kot so svoboda, pravičnost, poštenje in solidarnost. V moji prioriteti bo vedno nacionalni interes, usklajenost človekovih pravic z državljanskimi in omogočanje trajnostnega razvoja za vse občane na vseh področjih. Slovenija je na pravi poti. Slovenska demokratska stranka. Slovenija na pravi poti.